Zdravo, kde imam pri telefonu? Moj urnik je natrpan in vedno zamudim vse zanimive TV vdaje. BML Amis TV omogoča, da si ogledam celo za dva dni nazaj. Pozdravljeni, Dejan, in prav ste slišali. Amis TV je digitalna televizija, ki omogoča vse, kar imajo drugi ponudniki in bistveno več. Super naprednim sklopom funkcije časovni preskok in ukazom zamujeno lahko oddaje gledate kadar in kolikorkrat želite. S tem revolucionarnim načinom spremljanja televizije čas nikoli več ne bo vaš gospodar. Naročite paket Trojka s superiorno Amis TV in naprednimi funkcijami časovni preskok z ukazom zamujeno. Paket Trojka že od 30 evrov. Svoboda brez konkurence. Preverite. 0800 20 10. Pokliči Amis za paket.